pozdravljeni v novi oddaji rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško. Sem Marko Cirman in popeljal vas bom v srce delovanja tega kluba. Pa poglejmo, kaj vse se dogaja za temi stenami. Kot rečeno, v naših oddajah si bomo trudili pogledati v ozadje našega kluba, kar sicer ne vidite. Že sedaj pa vas v naši prvi oddaji vabimo v sodelovanje, a o tem malo več kasneje. Pa si poglejmo po oglasih, kaj nas čaka v naši prvi oddaji. Nastajanje te rokometne oddaje nam je predstavil Miha Pantelič. V soju žarometov bomo pogledali v Podčetrtek na finale Pokala Slovenije. V Trdnjavi si bomo tokrat pogledali prenovljeno klubsko prodajalno. V rubriki Na prestolu nam je odgovarjal Matevž Skok. In v zadetku v polno bomo glasovali za najboljše 3 akcije preteklega meseca. Ponosen sem na tradicijo, ki me je izklesala, in na čistost narave, ki me je rodila. Ponosen sem na zemljo, iz katere sem zrasel, na svojo preteklost in svojo prihodnost. Ponosen sem na vse, kar sem dosegel. Če me vprašate, kdo sem, lahko odgovorim, kaj sem. Poln ponosa. Nastajanje te oddaje pa nam bo pojasnil Miha, ki v klubu skrbi za marketing in odnose z javnostmi. Z njim se bomo pogovarjali v njegovi klubski pisarni. Najprej vprašanje, zakaj ste se odločili za nastanek RKCPL TV oziroma v okviru novo nastale televizije tudi za pripravo rokometne oddaje? Že zadnji 2 sezoni se intenzivneje trudimo, da bi naš klub približali navijačem na vseh ravneh. Zavedamo se namreč, da moramo poiskati in izkoristiti lastne možnosti za ustvarjanje prihodkov. Namreč sponzorstva in pokroviteljstva, kot smo jim bili, bolje rečeno pokroviteljstva, kot smo jim bili priča do sedaj, v prihodnje in že v trenutnih časih ne bodo več v takšnih oblikah, kot so bila v preteklosti. To seveda pomeni, da se moramo opreti na lastno trženje, vendar, da bi to lahko naredili, moramo ustvariti pravilne pogoje oziroma prave pogoje. Gre za dolgotrajen proces, kot sem dejal, zadnji 2 sezoni intenzivno delamo na tem. Klub smo v tem času tudi kadrovsko okrepili, velike zasluge pa ima tu tudi vodstvo kluba z direktorjem Romanom Pungartnikom na čelu. Namreč zavedajo se, da gre za daljši proces, da rezultatov ne bo moč doseči čez noč in da je potrebno imeti potrpljenje. Seveda, da ustvarimo te pogoje, ki sem jih omenil, je potrebno izkoristiti kanale, ki jih imaš. In RKCPL TV bo z materiali, ki jih v tem trenutku že imamo, eden izmed teh kanalov, s katerimi bomo predstavljali delovanje našega kluba. Oddaja sama pa bo še nadgradnja tega, seveda, zavedati se je potrebno, da oddaje v tem trenutku snemamo poskusno in da bomo skozi te oddaje poskušali predstaviti to slovensko rokometno inštitucijo, kar rokometni klub Celje Pivovarna Laško nedvomno je. V naslednjih mesecih bo tako enkrat mesečno moč spremljati vsak mesec novo oddajo, seveda pa bodo na spletu dostopne ves čas in po tem zaključku, se pravi po zaključku sezone, bomo potegnili črto pod te prve oddaje, naredili analizo in verjamem, da v naslednji sezoni nadaljevali s podobnim delom oziroma še boljšim delom, seveda pa se v poletnem času maksimalno pripraviti na to. Kako pa je nastala prva oddaja oziroma kako takšne oddaje nastajajo? Tu naj takoj poudarim, da smo na tem področju začetniki. Vsak, sicer ki sodeluje pri tej oddaji, ima izkušnje svojega področja oziroma, še bolje lahko govorim, o visokem strokovnem znanju, ki ga vsi ti posamezniki imajo. Seveda pa je vse to sedaj potrebno združiti v eno in za sam nastanek te oddaje je potrebna prvotna ideja. Teh smo sicer imeli tudi v preteklosti že veliko, vendar nekako nikdar ni bil pravi čas, sedaj pa ocenjujemo, da ta seveda je in da je sedaj tisti pravi čas, da začnemo s takšnimi oddajami oziroma s takšnim konceptom televizije, klubske televizije, ki jih je sicer v Sloveniji že nekaj.
S tem govorim, da nikakor ne odkrivamo neke tople vode, če se lahko tako izrazim. Zgledovati se namreč poskušamo po podobnih tipih oddaj. Problem slovenskega prostora je ta, da takšnih oddaj praktično ni, oziroma klubske televizije takšnih oddaj do sedaj niso prakticirali in nekako se moramo bolj ozirati po tujini. Vseeno pa bi rad dejal, da s tem vprašanjem morda počakamo nekaj časa, namreč sproti se učimo, z vsako oddajo sproti se bomo učili in skoraj zagotovo bomo delali pri našem delu manjše, upam, da največje seveda napake, da bomo iz oddaje v oddaje rastli in te napake, ki sem jih omenil, tudi odpravljali. Zato morda enako vprašanje čez mesec, 2 ali 3. Kaj pa bo oddaja predstavljala? Odgovor na to vprašanje sem verjetno podal že pri prvem vprašanju. Vsekakor se bomo v oddaji trudili pokazati čim več zanimivosti, ki ostanejo v večini skrite in so seveda za vse tudi zanimive. Torej, nekako se bomo trudili, da boste lahko spoznali zakulisje dogajanja, ki ga večina ljudi ne pozna in ki se v takšnem klubu, kot je Celje Pivovarna Laško, veliko stvari dogaja. Vseeno se bomo dotaknili tudi igrišč in vam poskušali prenesti tiste najzanimivejše trenutke preteklega meseca. V intervjuju bomo spoznali posameznike, ki v tem klubu delujejo, bodisi igralce, bodisi zaposlene. Seveda pa bomo poskrbeli tudi za vse gledalce z nagradno igro oziroma nagradnim glasovanjem za najboljšo akcijo preteklega meseca, ko bomo kasneje podelili tudi nagrade za tiste, ki bodo glasovali. Vsekakor ste vsi vabljeni, da nam s svojimi predlogi pomagate, kako oddajo izboljšati oziroma kaj bi želeli, da vam v oddaji predstavimo, in verjamem, da bomo skupaj ustvarili odlično oddajo in produkt, ki ga bomo vsi želeli videti. In za konec še vprašanje, kdo so ustvarjalci te oddaje? Samo oddajo ustvarja oziroma jo bo ustvarjala dokaj majhna skupina ljudi. Kot sem dejal, verjamem, da so vsi strokovnjaki na svojem področju, tudi zato smo se vsi skupaj izbrali. Tisti, ki vas bo skozi vsako oddajo vodil, je Marko, naš novi glas Celja. Spremljate ga lahko tudi na tekmah rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško. Prepričan sem, da je Marko tisti pravi izbor in da bomo v prihodnje še velikokrat slišali zanj in zagotovo bo poskrbel, da bodo trenutki in preživljanje tega časa ob oddajah celjskega kluba prijetni, zanimivi in zabavni. Celotno produkcijo in montažo izvaja naš Tomaž. On sicer skrbi na samih tekmah, da imamo vedno na voljo nove animacije, tisto, kar lahko navijači vidijo, da občasno bo Tomaž poskrbel tudi za video material, tega bo sicer v večini primerov zagotavljal Andrej Feldin, naš tehnični vodja, ki je dejansko vedno na mestu, vedno pripravljen pomagati. Mogoče njegova pomanjkljivost, da ne zna reči ne, kar ga včasih malce zmanjka oziroma zmanjka malce časa. Izbira materialov, scenariji in vse ostale zamisli pa bodo prihajale seveda iz klubskih pisarn. Tu so Nejc, potem seveda jaz sam, nad vsem skupaj pa bo z idejami, nadzorom, če lahko temu tako rečem, skrbel direktor kluba. Vsekakor bomo vsi skupaj skrbeli, da bodo naše oddaje zanimive, zabavne, zato vas vse skupaj vabim seveda, da nas spremljate tudi v prihodnje in nas seveda pri našem ustvarjanju podpirate in prepričan sem, da nam bo skupaj uspelo. Jaz sem Vladan Matić, a vi gledate RKCPL TV. V rubriki Sojo žarometu pa si bomo pogledali najsvetlejše trenutke, ki so jih doživeli celjski rokometaši v preteklem mesecu. V preteklem mesecu seveda najbolj bode v oči zmaga v pokalnem tekmovanju, kjer so jo dosegli v Podčetrtku v idiličnem okolju Terme Olimia. Pa si vse skupaj pogledamo, kako so Celjani proslavili ta naslov.
Kot rečeno, v celjskem klubu veliko delajo in skrbijo za novosti. Ena izmed teh je tudi prenovljena klubska trgovina, ki pa ni samo trgovina, v njej se bo dogajalo veliko več. Kaj več nam bo o tem povedal Nejc Ajpik. Pozdravljen, Nejc. Zdravo, Marko. Povej mi kaj več o tej trgovini in pa čemu je ta prostor pravzaprav namenjen? Kot lahko vidiš, stojimo pravzaprav sredi nekakšne izložbe RK Celje Pivovarna Laško. Tu so vsi najpomembnejši pokali in trofeje, ki jih je naš klub osvojil v novejši zgodovini. Navijači in obiskovalci tega prostora si lahko ogledajo originalni pokal za osvojitev Lige prvakov. Seveda niso vsi pokali razstavljeni, saj je naš klub osvojil 17 naslovov državnih prvakov in 15 pokalnih lovorik. Ampak prostor je le za nekatere, ki so nam v posebnem spominu. Tukaj je tudi še pokal za super prvake Evrope, razne pakete, priznanja in ostali podobni spominki, ki so zaznamovali našo moderno zgodovino. A prostor ni namenjen samo za razstavo trofej, ima tudi druge funkcije. Drži, to je neke vrste tudi klubska trgovina, ki je že bila predhodno. Tega ne želimo zanemariti. V času tekem si je moč kupiti nekatere klubske izdelke, kot so dres, replika le tega, navijaška majica, šalji, obeski, bidoni in podobne stvari. Tu naj poudarim, da trgovinski del še sicer razvijamo in bo v prihodnje na voljo več artiklov, ki bodo zanimivi in cenovno dostopni. Čaka nas še nekaj dela, prepričan sem, da nam bo z voljo in trudom uspelo. Ta prostor je tudi namenjen za druženje z navijači in ostalimi obiskovalci. Kot je bilo do sedaj, smo imeli tukaj 2 novinarski konferenci. Zaradi časovne stiske nam jih ni uspelo izvesti več. Kot veste, je trgovina zaživela nedolgo tega in zato v njej še ni potekalo veliko aktivnosti. Verjamemo pa, da bo prihodnje ta prostor namenjen večji, širši množici ljudi. Hvala lepa, Nejc. Vam pa ne preostane drugega, kot da ob naslednji domači tekmi obiščete ta prečudovit prostor in iz njega odidete bogatejši za kakšen dres ali drugi klubski izdelek. Malt. Prva brezalkoholna laško osvežitev. Smo že v rubriki Na prestolu, kjer si bomo ogledali rokometaše Celja Pivovarne Laško, spoznali njihovo delo in življenje. Tokrat nam je na naše vprašanje odgovoril Matevž Skok, izjemen vratar, ki je v odlični formi. Pa poglejmo, kaj vse je Matevž povedal. Pozdravljen, Matevž. Povej nam za začetek, v katero leto segajo tvoji rokometni začetki in zakaj si se pravzaprav odločil, da postaneš vratar? Rokometni začetki začenjajo mojo pot leta 1996, kjer me je navdušil oče. Oče je bil včasih vratar in velikokrat sem šel gledati njegove tekme. Udeleževal sem se različnih turnirjev. Igra mi je postala zanimiva, rokomet je bila dinamična in hitra igra. Oče mi je tudi pomagal, tako da mi ni bilo težko začeti. Kakšni pa so občutki po prihodu v Celje in po pol leta igranja v celjskem dresu? Ja, občutki v Celju so odlični. Ekipa odlično sodeluje, imamo odlične pogoje za treniranje, imamo odlične trenerje, igralci smo povezani med sabo, tako da mi ne dela nič. Bi lahko rekel, da nimam težav z treniranjem in uvajanjem v novo okolje. Pokalna lovorika je naša, ti pa si bil eden od junakov finalne tekme. Ja, ena vojna je za nami, dobili smo ta želeni pokal. Glede junaka tekme bi rekel, da mogoče ja, mogoče ne. Ekipa je zmagala, jaz sem sam dokončal delo Dejana Periča, ki je odlično opravil v prvem polčasu. Mislim, da je za uspeh potrebna celotna ekipa, ne samo posamezniki. In v tem smo mi bili boljši od Kopra in zasluženo zmagali. Kaj pa držijo govorice, da boš kmalu postal Celjan? Ja, res je, kar nekaj težav mi povzroča ta vožnja.
je ni tako težka, ampak po napornem treningu, po napornem gostovanju še moram zbrati toliko moči, da se pripeljem varno v Celje, mislim iz Celja v Velenje in obratno. Tako da s punco že razmišljava, da bi se v bodoče preselila v Celje. Poleti boš razočaral vse oboževalke, saj se boš poročil. Drži to? Ja, res je, s punco Barbaro smo se po 6 letih skupnega življenja odločila, da se naredimo korak naprej in da stopimo v zakonski stan. In za konec še zaključna misel. Ja, do sedaj je bilo vse v redu. Odlično se razumemo kot mi igralci, kot igralci z navijači. Bilo bi lepo, da bi dvorano spet spravili na noge, da bi številni navijači, ki so bili včasih na tekmah Celja, prišli nazaj in nam pomagali, kajti edino tako lahko skupaj prijemo do želenega cilja. Pred nami pa je naša zadnja rubrika, ki se imenuje Zadetek v polno. V njej boste videli 3 najlepše zadetke v preteklem mesecu, za katere boste lahko tudi glasovali. Kako glasovati pa si kasneje pogledajte na našem zaslonu ali na naši spletni strani. Izmed vseh, ki boste glasovali, pa bomo izžrebali tudi 3 nagrajence. 2 bosta prejela majico Resnica boli, Celje je zakon, 3. pa si bo iz VIP prostora ogledal našo naslednjo domačo tekmo. Kot številko 1 je akcija Gašperja Marguča s tekme proti Cimos Kopru v državnem prvenstvu. Po odličnem posredovanju Periča je Marguč iz nasprotnega napada zabil prelep gol. Kot številko 2 je akcija Urbana Lesjaka s tekme proti Šmartnem, ko je naš vratar po lepo odigrani kombinaciji zadel z levega krila. Tretja pa je znova akcija Gašperja Marguča in njegov zadetek ob izteku polčasa finalne tekme Pokala Slovenije proti Cimos Kopru. Če vam je najbolj ugajala ta akcija, potem zanj glasujte pod številko 3. Pa srečno, v naslednji oddaji pa si bomo ogledali tudi, kdo so bili nagrajenci. Tako, drage gledalke, dragi gledalci, naša oddaja je pri koncu. Upam, da ste uživali, v pripravi pa je že naslednja oddaja, zato je nikar ne zamudite. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič. Poglej. Staja naša oddaja. Smo še v Upam, da ste uživali in da smo vam predstavljali košček kruha.